2 sekundi in več. Vprašanje, ali se lahko kateri od smučark v nadaljevanju še uspe prebiti bližje prvi ligi, tam med Vlhovo in Holdenerjevo je precejšen časovni razmik. Katarini Huber to ne bo uspelo, še grd padec, upajmo, da bo vse v redu. Rado se zgodi ravno to, ko sva rekla, začela ni tako slabo, ampak ni dobro kontrolirala izmet, napaka že ena rdeča vrata prej, ko jo je pridzignilo, ni bila v stiku snežno površino, razdalja zgoraj 9 metrov in pri tej hitrosti, pri tem odzivu je nemogoče kontrolirati v takem položaju. Potem nadaljevanje, take pace oziroma take izmete sprog vidimo ogromno krat na treningu. Ja, mislim, da je današnjo postavitvo, ki je v ozkem hodniku in s kratkimi razdaljami postavljalec na